Menina, passei aqui na estrela! Expuste-me! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni na mojem vlogi. Danes je pa čas zopet za SF... Airsofteka. Ne morem govoriti, ker je tako jutro že zgodaj, da kuma diham. Gleda, mi smo zdaj pa rajt, zrihtala smo se, zdaj pa še samo šibamo v avteka, poberemo ludeke, pa šibamo v Gošo se strela. Danes je neki sveži poligon v Goši, neki gor na Pohori, tak da bo zelo zanimivo. Te pa gremo! Ko smo prišli na poligon, smo se razdelili v dve skupini. Igrali smo se igro zavzami zastavico. Ena ekipa je odšla v gost, postavila zastavico, naša ekipa jih je pa počakala, ter odšla po 5 minutah za njimi v gost. Ko smo prišli do kontakta z njimi, nas je čakala zelo težka naloga, saj zaradi trdno zaraščenega gozda sploh nismo videli pozicije nasprotnikov. Morali smo se taktično ter počasi prebiti do nasprotnika. Ja. Ja, out. Kiki, ja. Dol sedaj, viš tu, je ta klukna, malo note. Ja. Tam not bo šel. Sanja, ko ti rečem, ti stojivaš po levi strani, jaz po desi. Kiki, gre ti, ja. Tam je notri lukno. Ja, edino ne vem, kje je vežel, nikam bom poklil. Ok, ne, tute, tute, Sanja, tute. 12. Za drevje. Alo, lepo. To sploh ne vem, kam sem gledal. Čisto očitno sem ga svalil. Zašprintamo se prek. Probaš krit. Aha. Ok, je out. Tam je zastava, ravno gor. Sanja, počasi gor proti zastavi. Krito ti bo gal, Sanja, glej, dobro. Speli smo se približati 10 metrov do zastavice, ampak na žalost nas je čakala zaseda. Oh, hit, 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 hit. Hit, hit, jaz sem hit. Ha, hit! Blizu je bil. Tokrat smo bili poraženi. Sledila je nova igra. Zopet so nasprotniki postavili zastavico, mi smo jih pa mogli napast. Aha, vse sem ga, se mi je zdilo, da je tam bil skos. Odkot? En je gor. Ti bi lahko šel tu zadi, ko si kamufliran. Znate me dračom. Ti bi pa lahko ga flenkal tu zadi, gor. Ker nas cila tu na ono stran, Marko. Ravno gor predrej. Ale jaz ga ne vim. Ko je levi flank, ti na levi flank. Gremo. Probaj locirati ga. Tu bi naj bil jeden gor. Je strela na mene. Gremo dol flankat. Zdaj pa samo malo, ustavimo se za trenutek. Se spomnite malo prej, ko je Kiki poslal svoj igralca flankat po levi? Kar prevrtimo posnetek nazaj. Ti bi lahko šel tu zadi, ko si kamufliran. Znate me dračom, ti bi pa lahko ga flankal tu zadi, gor. Ker nas cila tu na ono stran, Marko. Kaj vam hočem povejati je, da sem pozabil na svoj igralca, da je šel po levi. Zamenjal sem ga za nasprotnika in sem ga vstrelil. Oj, oj. Team killer! Kaj sem svojega strelil? Ja, njega srat, Kristjan. Samo kill je kill, ne? Njihov je bil? Nope.
Naš je bil. Edino grmoja, kaj se je premikalo, je bilo v naši skupini, ker je imel gili sud. Evo pizda. Ok. Komo šli takle bolj tepa, pol gor? To je bila zelo slaba odločitev, sa nasprotnik nas je kar hitro ven spravil. A, hit. Skot. Kar zatem smo pa zgubili igro. Sledila je naslednja igra, ampak tokrat smo dejansko zmagali. Hvala Bogu. Tam je da. Ti si mi zraven snajpera, čist vedno. Ok, kar idem, njega. Po meni strela. Kaj, hit dol? Kje? Out. Čisto malo pred koncem so me ubili. Kljub temu smo pa zmagali igro. Tak, zdaj smo se pa nastreljali na polno. Sančola je tole zelo v goši. Zdaj smo doma, pri nas, v naši goši. In kaj bomo zdaj delali? Ludeki, za vas mama mi dva nagradno igro. Kaj to pomeni? Ena kiki majca po izbiri. Vse, kaj moreš narediti, je ugotoviti, kjer je zmagal v strelaji. Strelala bomo na tarčo in tisti, ko bo trofo največ točk, zmaga. Vaša naloga za nagradno igro pa je, da štejete najne točke in jih zapišete spodaj v komentar. In obvezno deli video. Tak da izžrebala bomo samo enega, tisti, ki je delil video in opravilno vpisal v komentar najne točke. Veliko sreče vam želim, mi pa gremo zale strelati na tarčo, pa da vidimo, kdo zmaga. Tarča je oddaljena točno 40 metrov, pa da vidimo, če Sanja zdaj to trufi z njeno P90. Kjera puška je boljša? Sanja yes. Ali P90? Dobro, obidve sta puške, ne? Ajde, strelaj, da vidimo. Gremo. O, ena. Dva. Tri. Štiri. Pet. Stop. Tak nisem, po moje, nisem super! Razližno. Pogledamo, da pogledamo, kaj praviš. Pa dobro je, čuj, ni šloh. 1, 2, 3, 4, 5. Prišljete hitro točke, zdaj pa Kiki na vrsti. Kjus, a si pripravljen? Zdaj pa moj talent na vrsti, da vidimo, če bo meni ratalo. Kaj je bolj važno, puška ali Kiki? 1, 2, 3, 4, pa nekam hitro. Da vidimo. Ampak ali je bilo uspešno? To bomo pa videli. Yes. Kdo je zmagal? Zdaj pa res ne vem. Ja, čakaj, nismo še preštela. Ludi boje prešteli. Prevrtite si nazaj, pa da vidimo, kdo je zmagal. Tisti, ko pravilno v komentar napiše najne točke in ko deli obvezno deli najin video, dobi Kiki Family majčkov po izbiri. Ti, ko napiše, da je Sančola zmagala, mu tangice pošlem. Sanja, to otroci gledajo. Ne, ne pusti, ja ti da me strelaš, pusti me! Like za to ti video, ludiki. Če ste prišli do sem, lajkaj, komentiraj, obvezno se naroči na naš kanal in vidimo se kmalo v naslednjem videu. Ja tak? Velikan rad! Ajde, uživajte! Čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over